Torej, lep dober večer sem skupaj. Preštetih je praktično več kot polovico glasovnic. Vrstni red je na teh počasnih volitvah znan. Jaz bi se želel najprej zahvaliti vsem, ki so glasovali, ki ste glasovali za Slovensko demokratsko stranko. Kot nikoli doslej, tudi ti glasovi niso bili za manj. Slovenska demokratska stranka bo vedno stala za volivkami in volivci, ki so jo podprli in bo ne glede na to, ali bo vladi ali v opoziciji delala za dobro Slovenije. Čestitamo tudi zmagovalcem, prav tako čestitamo vsem strankam, ki so prišle v parlament, še posebej tistim, ki so danes prvič postale parlamentarne. Rezultat, kakršen se nakazuje, ni bil tisto, kar smo si želeli. Prepričani smo tudi, da ta rezultat ni tisto, zaradi česar je Slovenija šla na predčasne volitve. Ne zaradi vrstnega reda, ampak zaradi razdrobljenosti, ki bo zelo otežila sestavo trdne koalicije in trdne vlade. In zelo verjetno se Sloveniji obetajo predčasne volitve pred koncem rednega mandata, žal. Težave, ki so pred nami, so resne. Slovenska demokratska stranka jih bo pomagala reševati, ne glede na to, ali bo v vladi, ali bo v opoziciji. Volivke in volivci, ki so glasovali za nas, so te težave prepoznali. Mi smo dajali praznih obljub. Vemo, da v kratkem ne bo možno dvigovati standarda, tako kot so se, kot so bile nekatere po našem mnenju preveč optimistične obljube. Je pa možno te težave z trdnim delom in sodelovanjem produktivno reševati in Slovenijo ponovno postaviti na noge, če ne bo izključevanja in če se ne bo ponavljala politika, ki smo jo spremljali zadnja tri leta. Sicer bo cena ponovno visoka oziroma višja, kot smo jo tudi plačevali. Želel bi se zahvaliti tudi našim kandidatkam in kandidatom. Veliko jih je izvoljenih v parlament, tudi veliko novih. Mislim, da bomo zelo dobra ekipa tam. In seveda bi se želel zahvaliti vsem svojim sodelavkam in sodelavcem. V tej volilni kampanji smo naredili tisto, kar smo pač zmogli. Mislim, da bi se težko dalo več. Volivke in volivci so imeli izbiro. Odločili so se tako, kot so se odločili in tako je v demokraciji tudi vedno prav. Oni imajo zadnjo besedo, to spoštujemo in želimo tistim, ki bodo dobili pač prvi priložnost, da se stavlja vlado, se pravi relativnemu zmagovalcu, da to naredijo čim prej. Naš predlog za spremembo ustave, ki bi omogočil enofazni postopek oblikovanja vlade, je še vedno aktualen. Ne glede na ta rezultat smo ga mi pripravljeni še vedno zagovarjati in podpreti. Jaz mislim, da lahko naredimo vse, da bo Slovenija pravočasno oziroma v bistvu na krajšem času, kot je bilo to doslej običajno, dobila vlado, ki bo tudi operativno. Kot pa že rečeno, razdrobljenost rezultata žal ne obeta neke koalicije, ki jo terja čas. Upajmo, da se motim, se pa bojim. Gospod Janša, ravno to, kar govorite, sestavljanje koalicije zdaj po volitvah, po zdajšnjih rezultatih, če bi se recimo Gregor Virant ne uspel dogovoriti z Zoranom Jankovićem, SD in Desus pa bi se, potem bi bila po sedanjih rezultatih Državne volilne komisije razdeljenost v parlamentu 44 proti 44. To je v bistvu pad pozicija ali poslanskih sedežev. Ali pričakujete, da se kaj takega realno lahko zgodi? In drugo, kaj je po vaši oceni šlo v vaši kampanji narobe, da ste na koncu izgubili toliko glasov in zdaj pristali na drugem mestu? Javno mnenje so vam napovedovali čez 30. Torej, glasove se dobi na volitvah, javnomnenjske raziskave ne dajejo, niti ne jemljajo glasov, možno je z njimi manipulirati, ampak jaz sem poudaril od samega začetka, da se zmaguje na volitvah, ne na javnomnenjskih raziskavah. Te tekvečemu lahko uspavajo, morda se je tudi to zgodilo. Ampak naredili bomo analizo, pogledali, kje smo delali napake, jih skušali odpraviti, se na njih naučili.
nekaj za prihodnje. Mislim pa, da je bila kampanja Slovenske demokratske stranke vsebinska. Bili smo eni redkih v tej volilni tekmi, ki smo ponudili program za prihodnost, ki smo vedeli, kaj nas čaka, nismo sadili rožic in v zvezi s tem ne bi spreminjali ničesar. Ta razdrobljenost, o kateri govorite, oziroma te različne kombinacije, ki se vedno izidejo nekje na polovici, je Slovenija že srečevala po nekaterih volitvah doslej. Videli smo, kako se je to reševalo, včasih bolje, včasih slabše. Opozarjam na to, da je bil čas vedno takšen, da je omogočal daljše premisleke, tudi sestavljanje vlade po 3 mesece kot leta 96 oziroma 97. Zdaj tega časa ni in jaz seveda želim gospodu Jankoviću, ki bo upravičeno glede na tradicijo, ki je v Sloveniji, dobil prvo priložnost, da bo tukaj hiter in čim bolj uspešen. Še to, gospod Janša, če dovolite, pravite, da so predčasne volitve ravno zaradi te razdeljenosti zelo verjetne, torej še ene predčasne volitve. Tudi zjutraj na volišču ste rekli, da torej Slovenijo zna čakati še kakšna krajša zmrzav, ampak da pomlad zagotovo pride, kot da ste vedeli, kakšen bo volilni izid. Ali boste vi na predčasne volitve, če bodo res še ene, čakali kot opozicijski poslanec v državnem zboru, ali pa po tem rezultatu danes morda razmišljate tudi, da bi se z vrha SDS-a umaknili? To je kar se mene tiče, to ni noben problem in so vse opcije odprte. O moji funkciji, tako kot vedno doslej, odloča kongres. Naslednjo pomlad imamo redni kongres in moja funkcija bo seveda kot vedno na razpolago, tako da to pač enostavno ni vprašanje. Mene bolj skrbi, no, kako se bo pač neka sestava parlamenta, ki bo v veliki meri nova, spopadla z razmerami, ki so pred nami. In jaz mislim, da pač za te stvari, ki nas čakajo in za te rešitve oziroma za te probleme, ki so pred Slovenijo, v tem trenutku potrebujemo preizkušene rešitve, izkušnje, mednarodno podporo in vse tisto, kar je pač ponujala Slovenska demokratska stranka. Volivci tem niso prepoznali najboljše izbire. To spoštujemo, priznavamo, vendar mislimo, da je iskanje nekih bližnic, ne, glede na to situacijo, ki je pred nami, pot, ki pač ne vodi v hitro okrevanje Slovenije. Ampak kot že rečeno, to, kot smo zadnje 3 leta, ko smo bili v opoziciji, skušali pomagati vladi z protikriznimi ukrepi in z našimi izkušnjami, bomo tako, če bomo v opoziciji, ravnali tudi naprej. Obljubljamo to sodelovanje, to sem dejal tudi že v sami volilni kampanji, ampak za to sodelovanje morata biti vedno dva. Ampak še bo zdaj torej Zoran Janković sestavljal naslednjo vlado v smislu gospodarske rasti, gospod Janša, novih delovnih mest, denarja v javnih blagajnah. Kaj mislite, da bo, kakšno prihodnost pravzaprav v tem trenutku napovedujete Sloveniji, razen torej predčasnih volitev, morda si upate napovedati, kdaj lahko da bodo? Ne, zdaj Nismo prešteli niti vse glasov iz teh predčasnih volitev, zato bi bilo zelo posebno špekulirati z datumom naslednjih. Jaz samo govorim o tem, da so težave, ki so pred nami, resne, da bo zagotovo prišlo do predčasnih volitev, če se bomo reševanje teh težav lotevali tako kot zadnja 3 leta, se pravi z zadolževanjem, z višanjem davkov in z postopki, ki so nas tudi pripeljali v to situacijo. To mene skrbi v programih nekaterih strank, ker mislimo, da so rešitve ravno v drugo smer, da imamo dobre prakse drugih evropskih držav, ki danes niso več v krizi, ki bi jih veljalo posnemati in te vodijo v smer programa, kot ga je v svojem programu 10 plus 100 na teh volitvah ponovila Slovenska demokratska stranka. Gospod Janša, kaj se potem te volitve sploh prinesla? Kako prinesla kako spremembo? Bo Slovenija sedaj volitve plašiša? So volitve prinesla kakšno spremembo? Vprašanje kolega iz nacionalne televizije. Jaz mislim, da nekaj mesecev bo zagotovo tako izgledalo. Ne? Potem bo pa prišla realnost in ta realnost bo pokazala, da imamo v parlamentu pravzaprav gledano programsko zelo podobno sestavo kot zadnja 3 leta,
zaradi katere smo tudi šli na predčasne volitve. Mene ne prepričajo te floskule o novih obrazih in starem vinu v pač novih mehovih. Jaz mislim, da je tukaj ključen program in vse tisto, za kar smo se zauzemali. Bom zelo vesel, če se motim in bo stvar drugačna, no se pa bojim, da na isti način po poti, ki nas je pripeljala v krizo, iz te krize ne pač ne moremo. Boste tudi temu smodili sestaviti tisti del koalicije, ki ga lahko sestavite, se pravi, teh 43 glasov in podobiti še koga? Kot že rečeno, jaz mislim, da je prav, da predsednik države da mandat relativnemu zmagovalcu. On bo naredil vse, verjetno, da se stavi takšno koalicijo, do tega ima vso pravico. In preden karkoli rečemo o nadaljevanju, počakajmo, ali bo to uspelo. Hvala lepa. Hvala lepa.